Spoštovane gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. No, danes sta z nami v studiju dva zelo, zelo zanimiva gosta, kar lahko vidite tudi po njuni opravi. In sicer Grega Gorenšek in Majki N. Stanley. Lepo pozdravljena. Lepo zdrav. Najprej za začetek, odkot prihajata? Jaz prihajam drugače, jaz sem Mariborčan, ki sem se preselil v Lovrenc na Pohorju. To je to. Grega? Sem Selničan iz Selnice v Doravi, ki sem se preselil v Ruše. Prav zanimivo sta oblečena, no tega pri nas nismo vajeni. Zakaj? To pa mislim, da je Majki pristojno. Majki, stilist? Ja, ne, zdaj posebej. Jaz predstavljam band 80s Project, predstavljava. To je band, ki se vrača v dekado 80-ih let, prejšnjega stoletja. Mi igramo glasbo 80-ih let in seveda treba imeti primeren imidž, ne? To je zdaj, se vsi vemo, kako so se takrat oblačili, pač mi delamo na tem, da je vseeno 90% je recimo glasba, 10% mora biti pa imidž, ne? To je treba vedno imeti poskrbljeno, tako da morajo v bendu biti vizažisti, garderoberi in tak naprej, da treba imeti vse porihtano, ne? In to si pri vas ti najbrž? Ali... Ne. Jaz sem samo eden izmed. Jaz sem pevec, ne? Jaz sem glavni pevec, imamo še tri pevke, pa 8 članska zasedba, 80s Project, ne? Vrejem, vsi se oblečemo tak. Več hodove, tudi na koncertih se preoblačimo, da je scena taka, kot mora biti. O tem bomo še govorili. Grega, ti pa si drugače tudi solo varianta. S čim se ukvarjaš? Jaz se v osnovi ukvarjam z tokali. Sem akademski glasbenik, tokalist, učim na konzervatoriju za glasbo Maribor in izdal sem tudi solo ploščo, iz katere bomo danes videli tudi tri videospote, ki predstavljajo to ploščo. Počasi se ta promocija tudi pri meni zaključuje in v začetku naslednjega leta bo druga plošča išla. Predlagam, da prvi komad recimo kar pogledamo, super, da bomo vedeli, o čem govorimo. Tako. Pa pogledamo. We'll be right back.
Torej, kaj smo zdaj slišali, Grega? Zdaj smo slišali komad od Alfreda Rida, ki je v osnovi napisan za marimbo in pihalni orkester, ampak meni se je zdelo, da bi lahko ta komad tudi malo drugače naredili. Ta video spot je posnet za tretji stavek. Pomagal mi je Marko Črnčec, odličen klaviaturist, zdaj že kar širše znan po svetu. Tudi moj kolega že dolga leta. In smo naredili bolj tako sintetično varianto. Posnel sem pa tudi bobne zraven. In to je v bistvu to, kar ste videli. Namen mi je tudi prezentirati ta inštrument marimbo širši publiki, ki je dokaj neznan še zaenkrat. Zdaj, da malo prekinem ta pogovor o glasbi, zanima me, kaj je tole? To je umetna cigareta, ki je dovoljeno kaditi kjerkoli. Elektronska cigareta, ja. To ne povzroča nobenega dima. Ja, nekaj dima sem zdaj videla. Ja, to je pa smrdelo, ne bo nič. Brez skrbi. Aha, v redu. Ampak je to dovoljeno tudi v javnosti? Ja, tudi v zaprtih prostorih. Dovoljeno. To je alternativa običajni cigareti? Ja. Ker pač ne smemo več kaditi, ne, nismo več v socializmu, ko so bili krpepelniki, bi zdaj bili na mizi, ne? Drugač, ne? Ta pa pač jih ni, ne, jaz ga ne vidim. Zato pač moram to kaditi, ko ga ni treba pajtlati. No, verjetno najbolj vzgojno pa vendarle ne deluje. Ovdje pa. Ne, vse to so brez nikotinski. Brez nikotinski? Ja. Imaš pa tudi nikotinske drugače, ne, ampak to je, imaš neki okus nečesa, recimo, kot da bi imel jagode, ali pa vanilje, ali pa brez nikotina. Aha. Ko para in en okus, ne, ko tiste šiše, ki jih kupite v Maroko, recimo, se lahko daš tudi hašiš, ne, pa ni glih vzgojno, kot vi pravite, ne. Ampak lahko pa kadiš neko stvar z okusom, samo zaradi užitka, ne. Tako, torej, kot pojasnilo našim gledalcem, tukaj v našem studiju ne kadimo cigaret, ne marihuane, skratka, to je pač nek dim z okusom, recimo. Tako, ja. Malo za sceno, ne kot na odru, ko imajo tiste... Dimne bombe oziroma, ja, prav. Pa pojdimo naprej, malo smo zdaj povedali že o tebi, praviš, da poučuješ na konzervatoriju za glasbo, ja. Kako si zadovoljen s svojimi učenci? Saj veste, 100 ljudi, 100 čudi, ne? Na srednji glasbeni, na srednji stopni, ne, sem zelo zadovoljen. Tam tudi pridejo že v osnovi taki, ki mi je to v interesu tudi naprej študirati. In so v osnovi bolj resni, tudi če so naredili spremne izpite, so itak že na višjem nivoju. Je pa tudi med njimi razlika, seveda, ne, eni so bolj pridni, eni manj. Itak vemo, da talent je samo par procentov, večinoma je potem delo oziroma koliko imaš to rad, ne. Na nižji glasbeni je pa čist druga stopnja mentalitete, ne, takrat tam je pa večinoma njim to čisti hobi, postranska stvar. Veliko krat tudi starši ustrajajo, da otroci hodijo v glasbeno, ja, in tako ampak naprej. Ampak mislim, da je tega vedno manj, kar je tudi fajn, da ko se res vidi, da otroko več ni in da mu je res muka, se skupaj dogovorimo in mu se lepo razloži, da pač ni vsak za glasbo, ne, kot jaz nisem za... Ne vem, nisem glih neki teh... Kuhanje, recimo, ali... Kuhanje, ne. Mislim, pojma nimam o tem, ampak se sploh ne počutim slabo, ker pač moje področje je drugo in tam sem dober, vsak ne bo na svojem področju dober in tako mu je treba to na njegov način predstaviti, ne. Ne, da je on nasplošno slab, pa ga dol tišati, ne. In navadno se strinjajo, v bistvu jim kar pade nekaj, ne. To je pač en krožek, ki se mu lahko isto odpoveš, kot nogometu ali pa čemu drugemu, ne. Je pa, moram priznati, par talentov, seveda, ne? Ja. S tistim je pa užitek delati. Tako. Majki, malo boš prekinil z kajenje. Ja. Povej mi še kaj o vašem bendu. Torej, 80s Project je zasedba najprej bila zasnovana kot en taki projekt, neprofesionalni projekt. Zasnovan bil že pred letom, menda 2007, kot Little Big Project. Ustanovili so ga tu na Koroškem, tam na Muti, ne? Je bil ustanovljen, ne? No, potem se je to vse skup, bila je velika zasedba, z bras sekcijo, smo preglavali svoje hite 80-ih let, pol pa se je zasedba skrčila na 8 članov, najprej je bilo okoli 16-17, se je skrčila na 8 članov, smo ostali sami pravi entuzijasti, ker za ta projekt moraš biti zagret. Tu ni samo, da znaš pet ali pa znaš, to je treba, to je na odru odklop,
Rastor se reče po domače, ne? Mi gori, če poznate, če ste spremljali kaj, recimo to so, mi ponašamo, ne oponašamo, ne imitiramo, mi smo interpreti. Se hočemo čim bolj tej glasbi približati. Ne, tega ni na naši sceni. Obstaja en 80s band, samo nimajo imidža, to ni nič. Ne. Treba imeti imidž, to je prva stvar. Potem je treba imeti, da je sound točno taki, kot je, da so notri dobri glasbeniki, dobri pevci, da ženske plešejo gor, da je koreografija, da so back vokali, da štimajo in da je potem to, je to, to je potem en paket, ki ga potem mi naprej zdaj bomo spet začeli promovirati, ker zdaj ravno mi smo imeli ene 3-4 leta zdaj premora, ne? Nekako se nismo več, vsak imel neke svoje druge projekte še, ne? Zdaj pa se to na novo formira in jaz garantiram, da bo to najbolj vroča zasedba na tem koncu Slovenije, če, še ne, v, če ne v Evropi. No pa poglejmo prvi komad, kaj bi recimo zdaj nam predlagali? Da komad, to je, mi imamo na YouTube v bistvu, ne? Tu bo zdaj v boljši kvaliteti, ampak tam imamo en taki promo video, da si lahko pogledajo malo en taki, mislim, da traja koliko 20 minut, izseki iz komada, iz našega koncerta, enega super koncerta, ki smo ga imeli na, v dvorani Leona Štukla, Mariboru, kjer je bila res polna hala in smo to posneli, dober light show, vse. In zdaj smo ta cel v bistvu, video 20 minut razrezali na take 3 minutne, ne? Da si lahko pogledamo kot ene video spote, take delčke in zdaj bomo prvi del verjetno pogledali. No pa pogledamo. Take it.
Preigravate torej hite 80-ih let. Kateri izvajalci so vam najbolj pri srcu, če jih recimo tako naštejemo z takratnega časa? Naš repertoar zajema okoli 40, tudi do, zdaj po novem bo zajemo do 50 pesmi. To so vsaki pesmi se ekstra posvetimo. Delamo aranžmaje, jemljemo na vdih pri live verzijah, pri originalnih verzijah, tako da naredimo čim bolj pristno, z enakimi zvoki, z enakimi pevskimi linijami. Lahko tu izpostavim recimo skupine, kot so Queen, Kiss, Tina Turner, Alice Cooper, Belinda Carlisle. Ogromno je tudi popa, Whitney Houston, tako. Madonna, Michael Jackson. Glavnem, sem to vsi poznamo, ne? To se zadnje čase kar dosti rola po radiju, ampak zasedb, ki to igrajo, je pa zelo malo, ne? In ki se res oblečajo tudi v tem stilu, ker meni se zdi, da folk ful pogreša to glasbo. Ne? No. Zajemamo pa od balad do pop roka, do hard roka, potem tudi do, ne vem, v glavnem komade, ki so bili na vrhu lestvic, ne? Ki so tudi bili, to so taki hiti, ki jih praktično vsak pozna. Zim zeleni. Tako. Zim zeleni, ja. Ja. Tako, poglejmo si še en del, potem pa nekoliko več o vaših nastopih oziroma kako vse skupaj sploh izgleda. Nadaljujemo s pogovorom v tem smislu, kdo pravzaprav skrbi za vaše koreografije, kdo je tisti, ki vam
reče, ne vem, za tako mace oblečemo tako, omenili ste, da se večkrat preoblečete tudi med samim nastopom. Ja, najprej smo mi, ko smo začeli s tem projektom, ni bilo še imidža, ne, takrat smo pač prišli oblečeni, tako kot si prišli oblečen, tako smo pol nastopali, ne, to smo potem s časom ugotovili, da to ni to, ne, treba je tu izgledati na odru, treba je biti primerno oblečen. Jaz ne vem, obstajajo vse angloameriški sistem zahodnjaške glasbe, pravim zdaj, ne, je temeljilo na temu, da vsaka skupina je neki svoj prepoznavni imidž imela tudi v vseh zvrsteh, podzvrsteh rock'n'rolla, pa to tipično, tipična prepoznavnost. Ne? Torej, na vdih jemljamo si sami, ne? Ogromno danes je internet, lahko ogromno vidiš, vse videospote si lahko ogledaš, točno vidiš, kdo ima kje kaj oblečeno, kaki so stili, kake so frizure. Potem pa se seveda, včasih imamo elegantno, včasih imamo glam rock, včasih imamo aerobika, ker recimo Cindy Loper, pa taki, to so bili bolj tak, ne? Gamaše, špičaki, čevli, potem tudi sakoji, gospodje, rokerji. Ne, smo potem, to ni. Izogibamo se pa, da bi bili pa, ker recimo na slovenski glasbeni ceni tega ni, ne, pri nas se rokerji ne oblačijo v rokerska, spoh ne rokerska obleča, pa ne ciljam to samo na glasbo 80-ih let, tudi v 90-ih so imeli bendi imidž svoj, pri nas pa je imidž, vse vemo, rjava bunda, pa majca od za lokalne zavarovalnice, ne? To ni nič, ne? To ni noben imidž, se strinjaš. Ja. To je temu, mi smo kontra temu, ne? Kontra, mi dva to v medsebojnem pogovoru in tudi na Facebooku imenujeva, da to ti bendi, ki nimajo imidža, to je rjava banda. To ni ničemur podobno. Ne? Torej, sami svoji mojstri smo, bi pa seveda, če bi bilo tak, da bi organizator tu več plačal, da bi bilo to lahko, mi seveda poskrbimo, da smo mi plačani, seveda, ne, ker za to noben več ne igra, pa da imamo poskrbljeno za pirotehniko, da je za light show poskrbljeno, ne, mi ne igramo kar tak, da, ker, ne, to mora biti res spektakl, ker v 80-ih so delali res spektakle. Danes pa je že vsak zadovoljen z video spotom za šankom, ali pa, ne, pa, tak, mi se tega ne gremo. Čeprav imamo tudi mi dva en video spot za šankom. Ja, samo ni samo en kader. Ga lahko vidimo? Lahko ga vidimo, to pa je v bistvu zelo znani komad od Lionela Richieja, evo iz 80-ih. Tako, ja. Jaz pa tudi igram tak malo, kak bi rekel, za hobi harmoniko. Aha. In sem tu edini komad na plati, ne, ki je odigran s harmoniko, sem njega povabil za gosta in je odpel ta komad in je samo harmonika pa vokal, pa mogoče malo elektronskih perkašn, ampak taki komorna varianta. Posneli smo ga pa v eni odlični restauraciji, res Pikova dama v Mariboru, kjer smo večkrat zahajali, tudi ob nedeljah. In najbolj, da si pogledamo, to je taki, sedi se v hoteli in uživaj, komad. Pa uživamo skupaj. Sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do, and I want to tell you so much. I love you. Sunlight in your head.
and tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Grega, ti si omenil, da tudi veliko sam nastopaš. Kam te vabijo? Kje nastopaš? Večinoma nastopam na, lahko bi rekel, takih aristokratskih prireditvah. Se pravi, recimo slave, ja, podelitve nagrad, srečanje raznih prestižnih klubov, razstave, otvoritve. Vse poznate. Bolj taka komorna zadeva. Si ja, na neki prireditvi, ker popestriš kot resen umetnik neko zadevo, ne, neki event. Igram pa z pianistko, ki je drugače moja sodelovka, Urška Roškar, odlična pianistka, in se fajn razumemo, tak duet. Igram tudi komade iz tega albuma in tudi ostale. Tako da to precej diši po klasični glasbi, čeprav je kar na moj način tu dost vplival not pop rock glasbe. Iz tega jaz ne morem, to mi je od nekde tista baza in ne, in pol mi je to čist drugi svet, pa mi je 80s project in to mi lih paše, da je. Se zbalansiraš malo, ja, verjetno, ampak takrat, ko imaš svoje resne nastope, je verjetno tudi tvoja oprema malo drugačna? Ne, v bistvu ni dost drugačna. Ne? Imam tudi tam, vse mogoče ste videli v prvem spotu, sem kar podobno oblečen, ker hočem tudi v klasiko peljati, da nismo vsi, ker smo praktično že 300 let isto oblečeni, ne. Bela srajca, črne hlače ali pa črni metulček, črni sako, malo je, zdaj pa res smo leta 2014, dajmo nekaj malo popestriti, ne? Da bo vse malo se ločilo, ta pa je mogoče, to odraža tudi moj temperament, recimo, jaz sem free-minded, jaz sem svoboden človek, jaz dopuščam vse, oblačim se svobodno, kak mi paše, včasih tudi čist drugače, ko danes, ampak všeč mi je malo bolj nekaj posebnega, no. Se tudi v vsakdanjem življenju takole oblačita, ali je to samo za nastope, ja, in koncerte? Glih, ko grem na šiht, recimo, na podomače rečeno, ne, ker mi niti ni zdaj ful komod, ne, ampak ko gremo ven, dostkrat tudi
Ne grem pa ven, recimo, pa po rušah, tam v trenerki ne hodim, to mi ni lih blizu. Ta trenerkarska mentaliteta, ne? No, jaz sem pa z Lovrenc, jaz pa krk precej v trenerki, okoli hodim. Zato, ker tam je bolj tak, ne? Tam pač lahko greš v trenerki, pa nič ni gotovo. Samo greš, samo meni, to je stvar okusa. Meni pa, ful paša imeti trenerko gor. Meni tudi doma. Doma ja. Tudi gat nimam, se. Ja, sej. Ja. No, kaj, no, se kar vprašajte, če. Ne, izvoli, kaj. No, če smo že tu ne, pri teh pa te obleke, pa to, ne, to sodi k temu našemu načinu, to je način življenja, v bistvu 80-ta muzika, ne, to moraš se temu posvetiti. Ne. Temu jaz ogromno časa namenjam, jaz spremljam doma, imamo oba dva družine, že pa to pa otroke, ampak spremljam, koliko se le da, otroke tudi tak vzgajamo v tem duhu, ne, samo pred njimi ne kadimo umetnih cigaret, to tam prave kadimo. Samo gremo na balkon. Ja. No, vzgajamo v tem duhu nekak ne, da bi dobro glasbo zljubili, ker v 80-ih je res bila vrhunska glasba, to se marsi kdo strinja. Takrat so se, ravno v 70-ih, 60-ih, 70-ih se izoblikovalo z Beatlesi, z Led Zeppelini, s tojimi bendi dobrimi, ne, potem pa je v 80-ih to izbruhljeno, ven tudi v popu in v tem in to je največji šuc. In to je to mi daje energijo, da lahko, ne, nisem pa jaz avtor, ne, jaz interpretiram, rad, ne, avtor, pa to pa mora biti nekdo drug, ne. Tako. Če hoče, zdaj mi avtorskih komadov mi nimamo, ne, mi samo priredbe igramo, zdaj pa, če nas... Jaz mislim, da boljše je biti samo po ustvarjalec, se pravi, ko pa slab avtor, dost kjer je band, pa če dela komade, moramo zdaj svoje, moramo, ampak to so... A bo besedno ološ, no? Ja, ampak to je ena prepreka pri nas, Slovenija obstaja, ne? To se moram kar javno obregniti, ne. Tu imamo eno društvo Sazas, ne? Ki... No, ravno o tem sem mislila, ja. To imamo eno društvo Sazas, ne? Agencijo. Ja, agencijo, ki mi ponavadi namenjamo, recimo, Sazas, kiss my ne? To ni... Mi smo imeli, recimo, en koncert in je prišel en od Sazasa not in smo prekinili komad in smo rekli, redarska služba, dokler ne odstranite človeka od Sazasa, ne bomo nadaljevali koncerta in smo šli do... Ja, mogo iti ven, čeprav je karto plačal in smo nadaljevali. Pa. Diplomacija nam je tuja. Mi delamo konkretne poteze. Mi smo tuj kontroverznost, ne? To nas tuj naša obleka pokaže. Mi smo kontroverzni band, zgled je, ne vem, Guns N' Roses, pa to je Motley Crue. Oni so delali incidente v pozitivnem smislu, ne? Fajn je, če imaš naslov v novi noter, da si, ne, to je to, ne. Fajn je, če nisi sam. Nemo za reče show business, ne. Po ameriškem stilu, po angliškem, ne. Nismo za, mi ne stiljujemo, nobenemu nič, ne. Naj nas tudi kritizirajo. To je glih vredo. Vrži nam žogico, ampak, da ti jo mi nazaj. Ampak nam se to spontano zgodi, kak je ta reci. Ne, zdaj, pa, danes pa gremo narediti to. To pač se dogaja, mislim, kaj takega, tudi. Jemljete to kot popestritev življenja, ali... Uživate v provokacijah. Ja, rock'n'roll je v bistvu uporništvo, ne. Aha, to je v bistvu rock'n'roll. To je v bistvu rock'n'roll. Treba biti drugačen, ne. Družba pa naj to sprejme, ne. Naj bo malim to vzor raje, ko narodno zabavna glasba, ki je danes... To je zdaj zanimivo, ne, glih mladi, to smisla. To je, ne, mi smo bili vedno, to je bilo za stare, čeprav nijem nič proti narodno zabavno glasbi, jaz tudi to igram včasih na harmoniko, pa super, s tem sem začel. Odlično, kvalitetno vse, ampak to pa, ko recimo petek začer gledaš televizijo, pa da je na vsak drugi program že ena taka oddaja, to pa je malo too much, ne, ker nisem od to na svetu. Ajde, ena oddaja, ok, koliko zvrsti glasbe še imamo, koliko drugih umetnosti, koliko drugih tem, recimo svetovnih, ko bi lahko bil kak fajn intervju, pa ne vem kaj, s kako osebo. Ostalo? To ni normalno, da je to tako popularno, ni je že to tako poneumljanje ljudi, in tudi prišlo je do tega, da generacije, ne, razmišljajo isto. To nikoli prej ni bilo. Ne, mi smo, če moj foter poslušal Avsenike, sem jaz bil proti Avsenikom, ne. Uh-huh. Še sred tega, ker moj foter to poslušal, čeprav je res bilo tak, ne. Nismo imeli tega radi, to so bile drugi načini izražanja, ni bilo toliko porništva. Zdaj so pa vsi, ko da so apatični do sistema, do ben več ni... nič, kak bi rekel, revolucionarni. Ja, ni pravih upornikov, vsi vse sprejmejo. Se vidite, kaka kriza je največja do zdaj, ampak ni demonstracije. Ja. To je vse odraz, da so ljudje tak navalili, ne, na tisto skupino nepopularnejšo narodno zabavno pri nas, ne, ne, on niče imenoval, ne, ker ima smisla, ali pa... Ja, no.
Zdaj so vsi navalili, ne? Nič proti Modrijani, oni so že našli svojo tržno nišo, ne? In svojo ciljno publiko. Ampak to je vse odraz današnjih vrednot, ne? Ljudje več nič ne berejo, ne? Zakaj bi nekdo bil nekaj proti? Pač vzemeš tisto, kaj ti ponudi televizija, kaj, ne? Ker to je pač čisto enostavno, ne? Ne? Vse naraje beremo, ne? Ljudje najraje berejo Lady pa Novo, ne? Vse ne, koliko ljudi te bere Mladino. Vsi berejo Lady pa Novo, ne? Zato je narod postaja zarukan. Reči, potem, ne? Torej, da razčistimo, ljudje, ki radi poslušajo narodno zabavno glasbo, niso zato nič slabši, ne? Ne? Niso zarukani. Ampak še kaj drugega. Ja. Zato se torej, da se glasbo ne mogoče izobraži. Kot marsikdo pravi goveja župa ali pa če reči kako tako gostilno domačo, če je kmečka scena, ne? Prav paše ta glasba, ne morajo sam poslušati nekega free jazza zraven, ne paše mi, prav paše mi tisto, ne? Ampak ne biti Kofi Akerski kon, to je to, drugo je pa vse za en drag in to mi podpiramo. Ampak ne se okusa jim, ne moreš si levati, ampak žal je to pa res ultrakapitalizem in to hoče kapitalizem. Kapitalizem hoče neumne ovce in vedno več jih dobiva. Neumni smo pa po lastni krivdi se, če se ti izobražuješ, če te nekaj zanima, če bereš. Knjižnice so čisto zastojne. Ne more do ben reveš reči, ne morem brat, če pa je zastojn članarina letna je 10 evrov. Gre za to, da se ti rajš gledaš dve uri neko zaplankano odajo, ker ne boš zvedel nič. Mislim, to je lenoba, enostavno, ne? Tako, torej ste proti lenobi, ja, proti tako, po neumljanju, pa poglejmo si še en tvoj komad. Ja, to pa je en zelo speven komad z odličnim refrenom. Naslov pa mu je Allegro Assai. Pa se posvetimo še malo vašemu bendu. Kje vse ste do zdaj že nastopali?
Torej, mi smo, ko smo pred tremi leti zaključili, točno meni, da bilo pred tremi leti, ali leta 11, smo mi zaključili aktivno koncertiranje po Sloveniji. Smo imeli okoli 50 koncertov, sigurno po vsod, po Ljubljani, Maribor, Koroška. Pač po Sloveniji. Po Sloveniji, ja, okoli. Ampak to vedno, naš cilj je organizirati en velik koncert. Nas je vseeno 8, mislim se ne moramo v neki klub notri stiščati, ne, poleg tega naše koreografije, naši nastopi zahtevajo malo več prostora, tudi backstage mora biti porihtan, ne, to morajo biti hostese, tam to mora biti, to so posebne zahteve, to so zvezdniške zahteve, tako rekoč, ne, to ni kar tak, ne, mi ne prijemo. Posebna soba z zvezdico na vratih. To, to ni, to mi se ne šalimo, to so osebne varnostnike imamo, zato ker mi smo zelo izpostavljeni neki homofobiji tudi, ne, za mene vsak reče, recimo, to ti je sigurno gej, ne, pa to sploh ni res, v 80-ih letih so vsi tako bili, meni bil gej, vsi so imeli po 3000, ne, jih, pa to, potencialnih, ne, to, pa vsi poročeni, pa tak naprej, no to je naš življenjski neki, ne, znaš malo skrajno s teme, že, kaj je že bilo sploh vprašanje? Kje vse ste nastopali? No, v Rušah, v Selnici, tako odprti šotori, ali pa Štuk, ne, na Štuku smo imeli svoje najboljše koncerte, ker smo imeli tudi Pena Party, to je bil res razvrat, to, tam imamo tudi nekaj posnetkov, pa se veja UŠC, tisto, kar smo že videli odprej, Leona Štukla, tu za Štukom, zadaj. V glavnem, ne moramo mi dobiti tak nekak toliko koncertov, koliko jih lahko dobiš, če sam nastopaš, ne? Ker ti se lahko res v vsak klub noter spraviš, pa odšpilaš svoje, tudi ni toliko... Tudi v klubih, ne, ljubljanskih, Roxli, Ortobar, ko so manjši, ampak gre, ne, vse band je normalen, bas, boben, klaviature, kitara, pol so pa štirje pevci, oni nimajo toliko, potem, prostora, če tam stojijo, ja. Ne pride toliko do izraza, vse igramo isto, ne. Bolj nam pašajo veliki odri, ampak igramo tudi po klubih, seveda se, drugač bi premalo igrali, ne. Zdaj, koliko smo, 3 leta res mogoče nismo igrali, ne. Zdaj smo se pa spet zbrali, imamo 3 nove člane, to lahko zdaj povem. To je na basu Marko Furek, drugače basist od Njudov. Potem imamo Klaro Potočan, odlično pevko iz Lovrenca na Pohorju. In glih včeraj sem se dogovoril za... Valerijo Tominc, ki ne vem, odkot je, se pravčujem, niti video je še nisem, ampak je bilo prek maila, prek ene moje kolegice, ki je njena mentorca, ampak je za akcijo. Danes dost poteka prek neta, ne. Ampak 3 novi člani, 5 nas ostaja starih in mislim, da je zdaj pa res taki entuzijazem, lušta se nam že, ne, po domače povedano, zdaj kome čakamo, da prijemo na oder, pa da vtrgamo, razumeš, sceno, da ga bo sekalo. Tako, točno tako mora biti. Mi se ne šalimo, ne? Mi vse resno... Ne, res, zapravo res največ. Ja, ker vidimo, da to manjka na slovenski glasbeni sceni. To je treba vse skupaj prevetriti. Lako ste pa ponosni, imate naš prvi intervju zdaj tu v novi sedbi. Ja, sedbi. Bravo, hvala lepa. Zdaj gremo kar dalje, že, ja, po televizijah. Zbrali smo se za to tudi, seveda, nazaj, zato ker kamorkoli sem prišel na Štuku, po vseh klubih, kaj za Aces Project, kaj, kje ste, kaj bote, ne bote nazaj. Radi so nas imeli, ker mi pustimo neizbrisen pečat. Vedno. Morate tudi vedeti, to so Vrejame. Sami res znani komadi, ne? Sicer tako? Je koncert, ampak je žurka, ne? Vse ob enem, ne? Kvaliteta z kvalitetnim prostim časom. Če prav razumem, so ti posnetki stari. Ja, ja. Zdaj začenjate čisto na novo, ja. Se pravi, planirate... koncerte oziroma nastope že za naprej, imate že kaj splanirano? Imamo že splanirano, od januarja naprej bomo igrali, ampak zdaj ne bi še v terminih, vse bo na naši uradni spletni strani, to je drugače Facebook strankar in tam bo vse, mislim, da bo januarja se že kar lepo začelo. Zdaj ne moramo, ker prve vaje imamo zdaj, tako, čez en teden, ja. Še ene, 3-4 vaje bomo imeli in to je to, potem pa začnemo. Si koncerte splanirate oziroma organizirate sami ali, vas, ali čakate, da vas povabijo? Ne, zdaj ne vejo, da spet igramo. Zdaj, ja? Ja, smo navadno tak sistem dosti organiziram, da pošlem ponudbe po mailu, pol pa po telefonskih razgovorih dalje. Ne. Poznamo, to, vse nismo več tako mladi. Ne. Ja. Smo, tudi značilno za ta band je, da vsi še igramo pri kakih 2 zraven. In smo ogromno igrali tudi pri drugih projektih, več ali manj znanih bendih in vemo, kje se igra pri nas, no, in poznamo že tudi te organizatorje, pač se zmeniš. In časih že kar rečeš servus, čujek, da bi lahko mi špilali. To je super, ne? Majke, še ti kaj?
Ja, je pa, velja pa, ne, tako sem prej rekel, kak je pač na tej naši glasbeni sceni, velja pa vseeno neka zadržanost, vseeno še ne, do vsega, ne. Pri nas Sloveniji še mogoče nismo pripravljeni, ne. Če bi bili mi narodno zabavni bend, puf, vrata odprejo, takoj. Ne. Pri nas pa nekaj bi, ja, pa to, pa ti, včasih, ne, zdaj, kdo nas ne pozna, ne, bi imel posnetke, pa to pa ne vejo, če boš na polno dvorano ali ne boš na polno, če bo v bistvu biznis ali ne bo biznis, ne. Čeprav dan danes dosti pomaga, da jim, da video lahko pokaže, že ne. Ker težko se res predstavljajo, ne, da ti repertoar, to igramo, zdaj, mislim, to lahko kako pa to zveni, ja, tako, zveni, ja, je pa zdaj, druga pesem. Zdaj pač točno vidijo, luči vidijo, to pa res vse štima in je dosti lažje, dosti prej se zmeniš. To je fajn, ne, to je super, da imaš en tak posnetek tudi za druge bende, to je super, ne. Najtežje pri nas je za avtorske bende, ne, vse mi smo krv prednosti, ti moraš vedeti, da še vedno, to so sami hiti, to je neke vrste, čeprav je nam ful fajn to igrati in si sami zbiramo komade, ki bi jih od nekdaj radi igrali, je še vedno to komercijala, ne, to je res, se da prodati, to se da žurko narediti, zdaj, ko pa en del je res nekaj malo bolj umetniškega še, svojega, čist posebnega, ne toliko dojemljivega, čist laičnim poslušalcem, je pa res težko, tu pa ni fajn, ne. Ker smo vsi bili pri takih bendih že in to vemo, ne. Skratka, planirate torej nove nastope. Ja. Koga pričakujete kot obiskovalca, gosta, mladino, srednjo populacijo? Ja, danes vemo, na katerih koncertih so polne dvorane, ne, jaz upam, da so študenti, saj, ne, študenti, ki bi mogli biti nega prihodnost intelektualcev pri nas, ne, da bojo videli tisti, ki spreminja svet, ja, revolucionarji, bi mogli biti danes študenti, ne da napolnijo dvorano. Ne, no, to mislim, ne. Tisto je v minutah, stvar 10-15 minut in so karte razprodane, ne. Pri nas pa pač malo bolj z rezervo, ne. Čeprav opažamo, da se glasba 80-ih let, glede na neke 80s partije, tako sučejo iz... Kot DJ, prekaj se, imajo vseeno, ljudje vseeno radi. Malo se mi zdi časih preveč. Še preveč, ja. Zdaj je res prišlo nazaj, ne. Ja. Ker zdaj je toliko staro, da je že, ne, to je prav vintage, ne. Ja. En cajt je še bilo, okej, to je bilo malo nazaj, zdaj pa je že prav ono, ti, ko zdaj so mladi, to se pa res še niso bili rojeni, recimo, ne. Ampak pridajo pa tudi na naše koncerte tisti, ko so pa s tem odraščali, to je, ja. Tistim je pa, ja, sploh fajn, recimo, ko so bili pa stari 20 let, leta 8, torej letnik 60, recimo. Tisti so pa res s tem gor rasli in to pa jim je še bolj, ne. Oni so se pa res tako oblačili vsak dan, ker je bilo pač to kao fancy, ne. Tako. Vredo, pogledali si bomo še zadnji komad, ki ste ga pripravili. Zadnji sklop teh naših komad. Sklop, tako, ja. Potem pa še seveda beseda za zaključek. Poglejmo. The time of my life, no, I never felt like this before. Yes, I swear it's the truth, and I hold it all to you. So long, now I finally find someone to stand by me. I saw the writings on the wall as it felt this magical fantasy. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise secretly. So we take each other's hands, but we seem to understand the urgency. Just remember all the one thing I couldn't get enough of. So I'll tell you something. This could be love, because I had the time of my life. No one ever felt this way before. Yes, I swear. It's the truth, and I'm holding on to you.
Zaključimo počasi z našim pogovorom, s povabilom. Na Koroškem planirate seveda igrati. Seveda, kje, planiram. Kdaj, približno? Kot se ve, tu smo imeli tudi en prvih koncertov z Majkijom, odličen klub, ful se nam tam dopade, kompleks v Ravnah. Definitivno bo to v prvi polovici naslednjega leta, enkrat, zdaj nimam fiksnega datuma še. Potem se že dogovarjamo z Jago Babo v Dravogradu in Slovengradec tudi verjetno kaj. Ni pa še nič fiksnega, ampak res obljubim, to bo definitivno. Na Koroškem vedno radi igramo, ker tu je zelo podobno. Tu je gauda. Tu je zelo podobno folko Maribora in dokaj sproščajne se mi zdi. Je dost lažje razveseliti take ljudi, ko pa recimo centraše, ne bom zajmeno, kdo so centraši v Sloveniji. Pa v bistvu že tako ali tako vse imenujeta in ja. Tako da vsi vemo, no? Ja. Ajde! Ajde! V redu. Prav. Seveda vama. Če je šel bik, najgrešje štrik, tako. Zdaj pa še majki pa. Torej, zaključi. Vzgojno, čim bolj vzgojno. Čim bolj vzgojno? A, zdaj bom eno, danes bom eno a capela, malo zapel, ne? No? Da ne bojo mislili glavci, da je to en veliki blef. Ne. Ja. Zdaj, čakaj, lahko bi rekli? Playback. Veste, zdaj vprašanje na posnetkih smo videli, ne? Lahko, da me kdo sploh prepoznal nebo, ne? To še takrat imel dolge lase, daj, zdaj jih bom tu imel. Ti pa dajma zdaj špegle dol, no? Aha. Da bi dol dala. A boš ti z bobni kaj? Kak je svetlo. Kak je sonce sijalo, zdaj, ne? Ne samo res. Aha. Torej, ja. No, bom jaz eno a capela, en referent samo, ne, na kratko. Tell me, how am I supposed to live without you? How did I be loving you so long? How am I supposed to live without you? And how am I supposed to carry on? When all that I've been living for is gone. Bravo. Michael Bolton. Ja. Pa ni šel na Slovenijo, ima talent. Ravno sem razmišljala, imamo zdaj Koroške, a sta bila, a res da in kakšen. Ja? Ja. Jaz pa sem šel na tiste zvezde, polko so me pol ven vrgli, ker pač enega druge, ne veste, ko gre, zako je bilo, na zadnje, ja. Na tistih zvezdah, to iš gor, pa te pol, ja. Pa če rečel, da bo pač enega drugega vzeli. Fajn, no, bilo, vredo, izkušnja. Jaz sem živel cel čas v tisti kadilnici spodaj, pod talenti, pod dramo, meni je bilo super. Po mene so hodili, pač tisto, kaj moš iti gor. Ja, ja. Ti si videl tam? Ja. Z elektronsko cigareto predvidevam. Seveda. Ja, ja, ja. Skratka. Ja, kaj ste pa vendar le mislili? Skratka, res zaključimo vzgojno. Cigareti ne sodijo ne, v zdrav način življenja. Glasba sodi. Glasba in seks. Zdra, ne? To pa je ker mislim, ogromno, v 80-ih letih je ogromno seks glam roka. Ne? To je recimo tipični predstavniki so skupina Kiss. Ne? Oni so znani potem, da niso nikoli v življenju ne kadili, ne pili, mogoče to je zato, ker so judi, ne? Pa jim to vera ne dodoli, ne? Ampak oni so bili pa res predstavniki tega, ker je to bil razvrat pri njih, ne? Pri njih so bili striptizete na odru in tako naprej in to je potem v backstage-ih pa se cedi samo smetana in tako dalje. In tako naprej in tako dalje. Skratka, ja, želela sem res zaključiti vzgojno, da ne bi bilo treba nam dati znaka, da je prepovedano gledanje vsebin do 26 let. Prav. Tako reči, mora je pet otrok biti. Čakaj malo. Bi rekel rugle. Ne? Ok, redo. Kakšna ženska pa. Najlepša hvala, hvala za obisko v studiju, bilo je zabavno. Upam, da bo vaša glasba všeč tudi našim gledalcem. Obvezno pa, ko boste na Koroškem, nam to sporočite, da vas pridemo pogledati v živo.